gospodarska zbornica organizirana v moči Banokraške regije in ki se vključuje v vse slovensko vsakoletno vse državno torej, akcijo. Leto se da zaključuje 20. septembra v Ljubljani. Namen te akcije je podeljevati priznanja ter spodbujanje inovacijske dejavnosti. Resnično se čutim počaščenega, da lahko nagovorim ta auditorij ob tej priložnosti in v teh razmerah ter v tem času. In povedo zakaj. Slovenija izgublja na konkurenčnosti. Kot ugotavljajo mnoge, tudi zelo prestižne, sicer ne vedno kredibilne, mednarodne agencije. Da smo v krizi, je že splošno znano in občutljivo prav. To poleg ostalih ugotavlja in priznava ne le opozicija, tudi pozicija v naših političnih razmerah. Pritožuje se poslovni svet, predvsem podjetniki, ki zmanjšano konkurenčnost občutijo na različne načine. Oglaša še državna uprava, ki in ko se čuti ogroženo. Zaskrbljeni so upokojenci, tarnajo kulturniki, znanstveno-raziskovalna sfera in tako naprej. Skoraj ni družbene skupine, ki ne bi bila vsaj zaskrbljena, če že ne ogrožena ali pa vsaj ogrožena se počuti. Mnogi so bodo ciljali svega. In kakšne recepte za izboljšanje konkurenčnosti lahko slišimo ali ne? Največkrat, da so davki previsoki, da je delovna zakonodaja predolga, da je državna uprava preveč birokratska in tako naprej v tem smislu. Jaz mislim, da se vse posod pozna naša, bi rekel, ekonomska moč, ne, ki je napram državi, odnosno velikosti države, majhna. Ne. In danes narediti eno inovacijo v tem okolju ima zelo malo budočnosti. Naprimer, meni je inovacija bila prvo priznana v Nemčiji, zdaj tukaj. Ne. To je zanimivo, ne, da smo Slovenci kot inovatori priznani prej zunaj kot odnos države kot take. Poglejte, tudi v samem proračunu ni nobenih sredstv predvidenih za razvoj inovacij ali pa je tega zelo, zelo malo.